4. januar 1989, skakalnica v Innsbrucku. Letos mineva natanko 20 let od prve zmage skakalca z V-slogom, na kateri odtekam novoletne turneje. Šved Jan Boklev je po prvi seriji tiste tekme zasedal drugo mesto. V finalu sta reporterja Tomaš Lajevec in Oto Giacomelli takole pospremila njegov skok. To je zelo daleč in odličen doskok. To bodo tudi zelo lepe točke za slog. To je bilo mojstrsko, v tem ni nobenega dvoma. Vajslok ima 213 celih točk in Boklev je prevzel vodstvo. 215 točk. 104, 109 metre sta merila njegova dva skoka in 215 točk je dobil za oba. Poglejmo ga še enkrat. Samo še Ari Pekka odlično lahko zrine z prvega mesta. Sejajno, poglejte s tem zgornjim delom, kako je vse skozi zaprt in tu samo še počasi pleza nad smuči. To je velik izziv tudi mlademu Ariju Pekki Nikoli, ki mora zdaj še enkrat ponoviti izredno dober prvi nastop. Ari Pekka Nikola je bil v finalnem skoku krajši in skakalni svet je videl zgodovinsko zmago. 20 let po uspehu se Boklev takole spominja tistega dne. Tudi v mrazu mi je toplo pri srcu, ko se spomnim, kaj sem takrat dosegel. Spomin na zmago me vedno spravi v dobro voljo. V skupnem seštevku novoletne turneje Boklev ni zmagal. Prvemu mestu v Innsbrucku je dodal tretje v Bischofshofnu. V Oberstdorfu je bil 8. v Garmisch-Partenkirchnu pa 12. kar je bilo dovolj za skupno 5. mesto na turneji. Je pa na koncu sezone zmagal v skupnem seštevku svetovnega pokala. V tistem tekmovalnem letu je dosegal 5 posamičnih zmag. Ne gre pa spregledati tudi dejstva, da se je skakalna prihodnost pisala na Elanovih smučeh. Njegov način jadranja skozi zrak je razburkal skakalni svet. Mnenja o prihodnosti tega načina so bila deljena. V stroki je imel veliko nasprotnikov, med navijači ogromno privržencev. Ja, jeg blev en person, som har formet någonting. Vsi me poznajo kot človeka, ki je nekaj odkril ali bolje rečeno nekaj izumil. Toda nov skakalni slog, zdaj znan kot Boklevov slog, sem razvil predvsem zato, da bi mi pomagal dosegati boljše rezultate. Nisem ga razvil za druge, le zase. Toda zgodilo se je, da je ves skakalni svet sledil meni in ne jaz takratnemu načinu skakanja. Pojav so opazovali tudi v slovenskih skokih. Jelko Gros kot skakalni trener in Franci Petek kot eden zadnjih borcev v klasični tehniki skakanja. Trenerji smo gledali nanga kot klovna od začetka. Predvsem zaradi tega, ker je skakal nekaj, ker je bilo za vse trenerje nam rekel nerazumljivo, ampak neproduktivno. Skakal je saj 3-4 leta pred tem, pa kakšnih hudih rezultatov ni dosegel, predvsem zato tega, ker je ostal precej zadej za smučmi, glede na današnje gledanje. Ko pa je začel tudi pri samem odskoku realizirati tako, kot je potrebno, je pa tudi deklasiral nasprotnike in dal vsem nam precej zamisliti. Ja, tako kot bi rekel takrat večina, ko smo gledali na njega, da je kako pa ta skače, to je pa res čudno, to pa ni za gledati. No, ampak potlek je pa začel nas gladko, z lahkoto preskakovati. Pač smo ga pa začeli občudovati in eni so prej, bi rekel, sprevideli, da je to v bistvu slog tehnika prihodnosti, eni smo pa malo bili pozni. Jeg fløg fra, at jeg
Na 70-meterski skakalnici sem na izmajhno spremembo v tehniki kar naenkrat lahko skakal tudi čez 90 metrov. V nadaljevanju sem to za tiste čase napako v tehniki le še ponavljal in skakal daleč. Švedski inovator pa je imel veliko težav pri sodnikih. Vsaka ocena je bila približno 2 točke nižja kot pri ostalih tekmovalcih. On je skakal recimo po 8 metrov, takrat, kadar je zmagal, je 6 do 8 metrov, na 120-metrski skakalnici je bil daljši kot recimo njegova konkurenca, da je lahko zmagal. Tisti, ki so bili paralelno, ker je bilo odbitka točk, če me spomin ne vara, po 2 točke od sodnika, se pravi, 3 sodniki ostane to 6krat, 2 serije je to 12 točk, 12 točk na veliki skakalnici pa približno tam 8 metrov. Osmim skakalcem, ki so dobili tekmo svetovnega pokala v klasični tehniki, je kasneje uspelo zmagati tudi v novem slogu. Svetovni prvak iz Predaca je kljub velikim težavam pri sprejemanju nove tehnike, prav na prizorišču njegove velike zmage v Italiji kasneje, edinkrat stopil na odr za zmagovalce zvesno. Vsaj, ko sem nekaj, če je bilo da preveč površno ali pa premalo smo tudi se poglobili, kaj vse to za sabo potegne, smuči držati na ve, ker to potegne tudi spremembe v samem tehniki odskoka. In zelo težko je, ko si nekako perfekcionist v eni tehniki, pozabiti tisto tehniko, ta avtomatizem, ki ga imaš v telesu, ker pač skakalci na ta način nekako deluje, smo uspešni lahko. In pozabiti to avtomatiko in eno novo avtomatiko programirati v glavo. Ne? To je bilo za me, bi rekel, nikoli dokončana naloga. Boklev je prisoten tudi na letošnji turneji kot vodja švedske skakalne reprezentance, pa tudi v vlogi pomočnika trenerja Nemca Volgaga Hartmana. Dejstvo je, da so njegovi nasledniki, kot recimo Arjen in Eriksson, daleč stran od njegovih uspehov. Vse od Boklevove upokojitve in tudi konca karier bratov Telberg, švedski skoki preživljajo hudo krizo. Zlata doba pa je vedno bolj oddaljena. Vrnimo pa se k koreninam škarjastega sloga. Boklev še zdaleč ni bil prvi, ki je kakšen dodaten meter na skakalnici skušal doseči z nekoliko razprto držo smuči. Dva pionirja tehnike prihodnosti smo našli tudi v slovenskih skokih. S posnetki smo se vrnili v leto 1981 na svetovno prvenstvo po letih v Oberstdorfu. Jan Boklev je bil takrat še daleč od nastopov med najboljšimi skakalci sveta. Slovenca Branko Benedik in Marjan Urbančič pa sta pri svojih skokih malenkostno razprla smuči. Jan Boklev tudi ni bil prvi, ki je z novim skakalnim slogom dosegal izjemne uspehe. Čeh Jiří Malec je na olimpijskih igrah v Calgaryju leta 1988 po zaslugi V-sloga v boju za bronasto medaljo na 70-metrski skakalnici premagal izjemnega slovenskega stilista v klasičnem slogu Mirana Tepeša. Češko-slovaški netopir, kot so ga klicali, je Tepeša premagal za vsega 60 točke in se veselil olimpijskega odličja. Razvoj V-skakalne tehnike pa se je tudi po Boklevu nadaljeval. Spremembe niso tako radikalne, kljub temu pa jih lahko opazujemo tudi danes. Največjo novost k temu je sigurno prinesel Adam Mališ, a ne? In če bi primerjal s padalstvom, a ne? Imamo jadralno padalstvo, a ne? In imamo skoke v cilj. A ne? In Adam Mališ je svojo tehniko, takrat, ko je zmagoval v svetovnem pokalu, uvedel, da zelo po uspeševanje skozi zrak, se pravi, da po zraku pridobiš na hitrosti in ne samo jadraš čez zrak oziroma nekako ohranjaš hitrost. On enostavno v zraku je pridobil na hitrosti in sedaj, kad danes gledamo tiste skakalce, ki so res v vrhunski formi, so to sposobni. Na današnji dan sta to samo Gregor Šurilnica ali pa Simon Amann. Prihodnost bo zagotovo prinesla nove spremembe, toda Jan Boklev bo ostal eden največjih revolucionarjev v zgodovini tega športa.